Predrag Milović, zaslužena zmaga bi lahko rekli, ampak vseeno komentar tega. Ja, mislim, da je posebej zaslužena zmaga, zelo dobro smo igrali, mogoče najboljše, odkar sem ja trener v Laškem. Temu je potrebovalo to, da smo prvič po dolgem času, enem mesecu, bili kompletni, igrali smo res, spustili srce na igrišču. Zelo dobra obramba, moram reči, da sem res bil navdušen, posebej pa priključuje tudi ti mlajši, nasploh Nejc Baric, ki sem povedal vse njegovih prvih članskih točk. Frano Marasović je počasi rastel v pravega centra. Normalno pač moram izpostaviti Miho Lapornika, pa ne samo to, ki je dal 22 točk, ampak tudi danes zelo dobro, dobro obrambe. Tako da mislim, da smo posebej zaslužili. V torek pokalna tekma prav tako z Rogaško. Kakšne so možnosti? Dobro, mislim, da tudi danes Rogaška ni bila tako, bom rekel, po domače napaljena, tako da bo v torek to čist druga tekma, ampak jaz verjamem, da ti moji igralci da bojo držali to pozitivno energijo, da bojo bili tako garali v obrambi, kot so danes. Verjamem tudi, da lahko tu zmagamo tu drugo tekmo. Ja, kot smo videli, Vlajna je zelo ekipna tekma. Vedeli smo, da če ne bomo dobre obrambe igrali, da bomo mogli te tekme dobiti, ker Rogaška je zelo napadalna ekipa, dela po 85 točk na tekmo in mi smo res cel teden delali na te obrambi, se skoncentrirali na njihove najboljše igralce in res v prvem počasu smo bili 27 točk, na koncu 57 in z eno ekipno obrambo in z ekipnim napadom smo to tekmo rutinirali dobili. Naslednja tekma je pokal, to bo spet težka, težko je take tekme igrati s takim moštvom zapored, tri, v bistvu dve zapored, ampak mi bomo šli čez isto taktiko na tekmo in mislimo, da bomo šli pa na zmago.